radijska. Umjetniško teorijska. Eksperimentalna platforma. Radija študent. 300.000 Verschiedene Krawalle je bolj usmerjen v samo formo, v eksperiment. V prilogu pa je vedno važno sporočilo. Ne gre za direktno kritiko, ne? To je bilo malo naivno. Mislim, sam glasbi. Glasba je toliko odprta in toliko prečiščena na nek način v naši svetbi, da ne gre za direktno kritiko. Lahko najdeš tukaj še ogromen spektr komunikacije, pravzaprav sporočil, ki jih produciramo v današnji čas.
Snemamo novo ploščo, zdaj že peto, ki jo zaključujemo. Naziv plošče bo Dark Side of Europe, se navezuje na Evropo in tudi na, na satelit Evropo, ki kroži po Jupiterja. Sodelujemo s cirkulacijo 2, tudi današnji koncert bo delno vizualen, predvsem pa zvočen. Tako da v prihodnosti pa načrtujemo, delamo tudi določene kratke filme in sam spektakl se bo odvijal v živo, bo kasneje, ko plošče zunaj. Laibach Kunst nadaljuje, mislim, to, kar je začelo že leta 80, mislim. Preselijo se, jasno, same razstave se preselijo večje galerije. Imeli smo nekaj razstav v zadnjem času, tudi v Zagrebu, v Mariboru in tako naprej v Velenju. Ampak drugo leto nas čakajo tudi razstave zunaj Slovenije, torej tudi v Evropi. Tako. Thank you.
Thank you.
Smo se, ne? Samo se še vedno lutevamo. Mislim, na posledici našega delovanja so nekaj čim so vidno po celem svetu. Ker naše gibanje spremlja tudi, mislim, NSK država in tako naprej, mislim, da imamo še izredno moč, da lahko vplivamo na mase. Ampak nikoli niso li direktno kritični, ne? Mislim. Nas dnevna politika nikoli res zanimala. Šlo je bolj za nekaj širše paradigme. To je krik, ne? Krik časa, mislim, zeitgeist, ki govori o tem, da mora nujno prijeti in že prihaja do določenih sprememb. Ne? Ne samo ljudstvo tukaj irrelevantno, ne? Kaj bo pa recimo, kaj se bo dogajalo znotraj informacije, znotraj, ne vem, verjetno bi hekeri kaj pripomogli pri tej zadevi, ne? Mislim, da bi konkretno neko nevarno situacijo spostavili, mislim, ki je nujna v teh časih. We'll be right back.
Leskovšek. Radar. Odprta radijska. Umjetniško-teorijska. Eksperimentalna platforma. Radija Študent.